Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer in pozdravljeni v županovi uri, v kateri tokrat gostimo župana občine Mirna, Dušana Skarbeša. Lepo pozdravljeni. Dobar večer vsem skupaj. Mirna je znana po marsičem, med drugim tudi po tem, da prihaja do prometnih zamaškov, kadar je ta prometna konica zaradi ozkega mostu. Kako je z obvoznico oziroma prestavitvijo te regionalne ceste? Ja, še enkrat, lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem televizije Vaš kanal, še posebej pa občankam in občanom občine Mirna. Začenjamo z zelo pestro temo, kajti obvoznica na Mirni se načrtuje oziroma so jo načrtovali že moji predhodniki tam iz 60-ih let prejšnjega stoletja, ko so prvič strasirali to obvoznico. Potem so se o tej obvoznici pogovarjali leta in leta in seveda skoraj vsake volitve, ko so prihajali kandidati na Mirno, še v bivši občini Trebne, je bila beseda seveda tudi o nujnosti te obvoznice oziroma o izboljšanju prometne povezave med Sevnico in Trebnem. Seveda do tega žal ni prišlo, šele ko smo postali samostojna občina Trebne, ali občina Mirna, smo se lotili takoj postopkov za realizacijo te nujne rešitve obvoza ali tako imenovane rešitve prometa mimo Mirne, mimo centra Mirne. Najprej smo morali seveda sprejeti prostorski načrt, kamor je bila umeščena tudi ta obvoznica. Na to smo sprejeli OPPN, to je podrobni prostorski načrt te umestitve v sam prostor. Pri tem je sodelovala tudi občina Šentrupert. Stroške je pokrila občina Mirna. Dogovorili smo se z ministrstvom za infrastrukturo in seveda predvsem z direkcijo za ceste, takrat direkcijo, danes je direkcija za infrastrukturo, da pač te stroške prevzame občina in danes smo že prišli do razpisa oziroma do izbora izvajalca za izdelavo PGD in PZI-a, to je projekta za gradbeno dovoljenje in projekta za izvedbo del, kar pomeni, da smo zelo blizu k dokončanju vse papirne dokumentacije. Seveda je potrebno potem pristopiti še k odkupu zemljišč in ko bo to narejeno, bomo seveda lahko skupaj z državo pristopili k razpisu za izvajalca del, kakor je razvidno iz načrtov razvojnih programov, državnih načrtov razvojnih programov, se obvoznica načrtuje z začetkom leta 2018, so prva sredstva planirana v NRP-jih in potem 2019, 2020 in morda še kakšno leto kasneje, vendar glede na to, da smo sami izvajalci tako rekoč pridobivanja gradbenega dovoljenja in vse ustrezne dokumentacije in da bomo pomagali tudi pri pridobivanju zemljišč, sem prepričan, da bi lahko že v začetku leta 2019 pristopili k razpisu za izvajalca del in potem tudi že v letu 2019 začeli z izvajanjem te nujne prometne razbremenitve centra Mirne. Namreč preko Mirenskega mostu se dnevno vozi preko 5000 vozil, od 5 do 7 tisoč vozil, odvisno od špic. Zelo veliko je tovornjakov, ki prečkajo oziroma ki gredo po bližnici od Celja proti Novemu mestu. Seveda to so veliki tovornjaki, veliko krat pride do zamaškov, ljudje se jezijo, veliko krat seveda stojimo, ne moramo izpeljati iz stranskih poti, ker pride do teh zamaškov in seveda prepričan sem, da bomo z to obvoznico izboljšali ne samo prometno varnost v centru Mirne, temveč predvsem, da bodo s tem pridobili tudi občani sosednjih občin z hitrejšim ali pa varnejšim prometom mimo centra Mirne in po boljši prometni povezavi med Sevnico in Trebnem in seveda, če bo
država oziroma če bo direkcija za infrastrukturo tako obnavljala cesto, kot jo sedaj, ko je začela že z obnovitvenimi deli pri Mokronogu, Šentrupertu in tako dalje in vidijo, da je nujno potrebno urediti tudi to prometno povezavo med Sevnico in Celjem ali med Sevnico in Trebnjem, sem prepričan, da bo seveda ta obvoznica in seveda tudi izboljšava ceste med Sevnico in Trebnjem do leta 2021-2022 urejena. Kaj pa cesta skozi Mirno? Zaradi vsega tega tovornega prometa je bila potem luknja pri luknji. Nekaj je država že obnavljala? Skupaj z državo smo že obnovili en del ceste v dolžini 400 metrov. To je pod Rojami. Trenutno potekajo seveda dogovori oziroma načrti za rekonstrukcijo ceste še v samem centru Mirne. To je v dolžini približno 150 do 200 metrov, to je od tukaj, kjer se je rekonstrukcija končala, to je pri začetku vhoda v sam center Mirne pri blokih do tega zavoja proti Dani oziroma nekje do skoraj do Dane. Tukaj je cesta tudi zelo oska, pločnik je zelo uničen, kajti vozila so vozila po tem pločniku, tako da je hoja pešcev po pločniku zelo nevarna. Seveda tukaj se dogovarjamo tudi z lastniki zemljišč, da bodo odprodali del tega zemljišča, da bomo cesto tudi malo razširili in seveda potem da se bo modernizirala v tem delu, seveda pa pričakujemo tudi modernizacijo ali pa potem ureditev ceste od šole proti gradu, kjer je tudi pločnik dotrajan in kjer so tudi, seveda, ker je tudi cesta preoska, da bi se vozila normalno srečevala. Konec leta ste imeli na začetku Mirne merilnik hitrosti, prekoračitve so bile zelo velike. Se je kaj zdaj izboljšalo? Glede na to, da ta merilnik kar opozarja vse voznike, da je potrebno varno voziti po cesti, da so zato, da merilniki niso samo zato, da opozarjajo, ampak so tudi zato, da nam dajo nek statistični podatek, koliko je teh kršitev, kajti če bo teh kršitev bistveno preveč, potem bo treba poseči tudi po bolj rigoroznih ukrepih. Namreč varnost je vseeno na prvem mestu, pa če tudi se kak posameznik jezi, kajti da nekdo pripelje skoraj v center Mirne z hitrostjo preko 150 km na uro, govori o tem, da so nekateri vozniki izredno nekulturni, da ne vedo, da bi lahko povzročili težko prometno nesrečo, da ne ogrožajo samo lastnega življenja, ampak da ogrožajo tudi življenja tistih, ki malo nižje prečkajo cesto in seveda tam je največ šolskih otrok, ki hodijo od blokov preko tistega prehoda za pešce, potem po zgornji cesti do osnovne šole. Naša želja je predvsem ta, da seveda nam merilniki najprej pokažejo, kakšne so te prekoračitve in jutri po jutrišnjem bomo potem seveda v skladu s tem sprejeli tudi ustrezne ukrepe. Vendar vseeno merilnik opozarja, ko bodo radari, seveda pa bodo kršitve. Kakšno pa je stanje občinskih cest, druge po občini, kaj, kje, kakšno delo v teku? Ja, mislim, da v poletnem času izvajalec je izbran, bomo rekonstruirali kilometer ceste v naselju Cernik, potem bomo rekonstruirali še nekaj ali pa uredili nekaj manjših odcepov skupaj v dolžini 1500 metrov. V vseh teh vsako leto nekako rekonstruiramo približno od kilometra do 4 kilometrov celo občinskih cest in pa tudi ostalih cest in mislim, da se ta prometna urejenost cestišč v občini Mirna bistveno izboljšuje. Seveda pa je treba slediti nekim prioritetam, tam, kjer je vozišče najbolj cestišče, najbolj poškodovano, tam je treba pristopiti seveda
seveda najprej, potem pa po nekem vrstnem redu tudi urejati ostale, ostala cestišča, ki so v nekoliko slabšem stanju. Lansko leto smo preplastili skoraj 2 km ceste proti Debencu, tukaj ostaja še potem krak proti samemu naselju Debenec, se pravi v dolžini nekaj čez 2 km in pa tudi proti Stari Gori, Praprotnici, tudi proti Cirniku še nekaj, vendar računamo, da bomo nekje v 5-6 letih preplastili še preko 10 km cestišč, kar pa bo že zadostovalo za zelo dobro in varno vožnjo. Naj pa pohvalim pri tem tudi direkcijo za ceste, ki je za infrastrukturo, no, ki je preplastilo večji del ceste od Mirne do naselja Selo proti Gabrovki in seveda ta del cestišča, ki je bil zelo dotrajan, je danes lepo urejen. Kaj pa vodooskrba? Kako je z vodovodnim omrežjem? Vodooskrba je ena od naših osnovnih prioritet. Zelo sem vesel, ker nam je uspelo pridobiti nepovratna sredstva na 8. javnem razpisu, ko smo pripeljali tekočo pitno vodo v tri naše vasi, Praprotnica, Stara Gora in pa Selo, oziroma to je del tudi v Dolgi Nivi, ker se odcepi naš zaselek Selo, seveda pa tudi v občini Trebnje nekako smo napeljali preko 9 km novih vodovodnih cevi, pri tem je preko 1000 oseb dobilo tekočo pitno vodo, ki je seveda veliko bolj kvalitetna, kajte v enem delu je bil vaški vodovod in ta vaški vodovod se seveda ukinja. Lahko pa rečem, da urejamo vodovodno omrežje tudi naprej, tako smo zamenjali vodovodne cevi od naselja Lok proti Glinku in od Glinka že preje do Volčjih Njiv. Trenutno pa se pripravlja projekt vodovodne povezave med vasjo Selo in Sejenicami, kajti vodovodno, se pravi pitna voda na teh, v teh vaseh Selo, Migolica, Migovska Gora, Sejenice je zelo oporečna in z kvalitetno pitno vodo, ki jo bodo pridobili delno po novem vodovodu, delno po starem vodovodnem omrežju, bo veliko boljša in seveda zajetje, ki ga pri tem uporabljamo, pa je v Zabukovju pri v lasti trenutno Dane in v dogovoru smo, da bomo tam naredili novo vrtino, ki bo v lasti občine Mirna in potem seveda bomo uredili še vodohram na Selu in od tukaj se bo lahko napajalo tudi nekaj vasi in zaselkov v občini Litija. Kaj pa kanalizacijsko omrežje? Kanalizacijsko omrežje je seveda v lasti občine Mirna in ga upravlja komunalno podjetje Trebnje. Je dobro, nekaj teh komunalnih vodov smo še uredili, trenutno urejamo komunalne povezave v ulici Podlog. Moramo potem še urediti pod Radovico, tako da bomo tudi to v prihodnem letu uredili. Večina naselja Mirna ima urejeno kanalizacijo, dočim je čistilna naprava v zasebni lasti in seveda tudi zasebnik se trudi, da bi seveda se te fekalne vode kvalitetno prečiščevale. Posebno področje so odpadki. Kako skrbni so Mirenčani na tem področju? Veliko so v komunalnem podjetju Trebnje dosegli s tem, ko so seveda dali veliko število obvestil po vseh gospodinstvih o ločevanju odpadkov. Namreč, če želimo Slovenijo narediti lepšo, čistejšo, boljšo, potem moramo resnično strogo ločevati pri odpadkih. Seveda v večstanovanjskih objektih, kot so bloki, so ta ločevanja še zelo
lahko rečem, nekoliko slabša. No, ne bi rekel, da so kritična, ampak nekoliko slabša in mislim, da se bodo tudi tukaj prebivalci ali lastniki teh stanovanj začeli počasi zavedati, da je nujno potrebno strogo ločevanje samih odpadkov. Mi skrbimo za te potem tudi otoke, ekološke otoke, kjer pač trenutno imamo samo še za odlaganje papirja in pa za steklo. Ostali odpadki se lahko vsakodnevno odpeljejo, če so te kante mesta, kjer kamor se odlagajo odpadki polna, potem se lahko vsakodnevno odpeljejo tudi na deponijo Globoko. Sam osebno sem velikokrat tam, kajti ko grem proti Trebnemu, lahko v pritlažniku odpeljem tudi nekaj smeti in jih oddam na deponijo, kjer je zelo urejena sortirnica teh odpadkov in seveda bolje, da občani se zavedajo in te smeti ali odpadke lastnoročno odpeljejo na smetišče, kot pa da jih odpeljejo v gozd, kar se žal še vedno pojavlja in sem zelo razočaran, kadar sredi gozda zagledam vrečko polno odpadkov raznih papirjev ali pa kaj podobnega in žal se nekateri še vedno nočejo zavedati, da s tem uničujejo tudi našo naravo. Načrtujete tudi ureditev središča Mirne. Kaj konkretno? Ja, imamo kar nekaj načrtov. Dejstvo je, da z samo obvoznico se bo center Mirne razbremenil. Želimo seveda dati dušo centru Mirne, tako naj bi od šole pa do Dane ob vznožju ali pa ob reki Mirni naredili sprehajališča, potem tudi možen dostop do reke Mirne. Z zasebnikom se dogovarjamo za ureditev enega hostla, kar mislim, da bo doprineslo k sami kvaliteti življenja v kraju, kajti če želimo razvijati športni turizem ali turizem, kamor naj bi prihajali tudi mladi, potem potrebujemo še več prenočitvenih kapacitet in pa seveda tudi prostor, ki je za Dano, ker je trenutno samo parkirišče, seveda dokaj neurejeno, želimo urediti v neko smiselno zadevo, kjer bi se lahko občani občine Mirna družili, imeli neka zborovanja ali pa tudi prireditve ob vodi. Seveda samo predstavitev ali pa ureditev, idejno zasnovo ureditve centra Mirne smo že predstavili občinskim svetnikom. V jeseni pa bomo skupaj vse ideje predstavili ali pa bolj proti zimi, vse ideje predstavili tudi občanom javno v domu Partizan, v našem kulturnem domu, kjer bodo lahko pogledali in dali svoje pripombe tudi občani na idejne zasnove, ki bodo seveda zbrane v en dokument. Omenjali ste športni turizem, velik del Mirne obsega športni park. Kaj vse je tam oziroma kaj še načrtujete? Športni park dobiva svojo podobo iz leta v leto. Dokončne podobe vam odkrito povem še ni, kajti še nekaj zadev načrtujemo. Ko govorimo o začetku tega športnega parka, je najprej to šolsko športno igrišče, ki je žal še vedno na Lešu in najprej bi želeli seveda to zamenjati s tartanom, ga urediti tako, da bo seveda tudi bolj primeren za vsa atletska in ostala tekmovanja. Potem se nadaljuje z odbojkarskim igriščem na Mevki, pa potem je street workout ali ulična telovadba, mini skakalnica, kjer sem vedno zadovoljen, kadar vidim naše mlade skakalnice,
skakalce, nadobudnike, ko se spuščajo po zaletišču, te mini skakalnice, in ob tem naj povem, da počasi prihajamo k realizaciji načrtov za dve večji skakalnici v Zabrdju. Seveda potrebno je pridobiti še zemljišča tukaj. Upam, da bodo v smučarskem klubu Zabrdje uspeli z dogovori. Na to seveda sledijo pa ostala nogometna igrišča, tenis igrišče, pa pridobili smo v letošnjem letu tudi na Lasu nekaj sredstev, ki jih bomo seveda morali še izkoristiti za naš UGO. To je tako imenovani projekt, ki je namenjen učenju in gibanju za okolje. To se pravi, naredili bomo kolo stezo, to je pump bike, naredili bomo dva ruska kegljišča ali kegljišče na vrvici, z kroglo na vrvici, in pa potem prostor za vadbo oseb z motnjami v duševnem razvoju, za razvijanje njihovih gibalnih sposobnosti, in pa naredili bomo še učilnico na prostem, kajti želimo, glede na to, da je prostor v neposredni bližini osnovne šole, da se naši mladi učenci srečujejo tudi z izobraževanjem v naravi, kjer bi jim lahko tudi z področja komunale ali pa osveščanja marsikaj povedali starejši, pa tudi k druženju. Ta prostor bo namenjen tudi k medgeneracijskemu druženju med starejšimi in mlajšimi, in od tukaj naprej pa se bo športni park razvijal še v druge zanimive oblike, o tem pa morda tudi kdaj drugič, kajti čaka nas tudi še aktivnost okoli spreminjanja Mirenskega ribnika nazaj v naravno kopališče. Prostor okoli tega ribnika se ureja zelo lepo, tudi sprehajalci, ki prihajajo tja, pohvalijo urejenost ribnika, za kar skrbi ribiška družina, in pa seveda tudi vsi tisti, ki so dolžni poskrbeti za urejeno okolje. Od tu je seveda tudi lepa trim steza, ki je polno izkoriščena, veliko Mirenčanov, in ne samo Mirenčanov, tudi občanov iz drugod prihaja namerno, kajti pot jih vodi po hladnem delu, po urejenem delu, in mislim, da so v glavnem zadovoljni. Ko pa bomo uredili še to naravno kopališče, kar vsekakor je naša velika želja, pa bo Mirna še zanimivejša tako za športni turizem, kot tudi za ostali turizem. Morda tudi za priseljevanje. Kakšno je zanimanje med ljudmi, da si uredijo življenje na Mirni? Mislim, da glede na to, da se kraj ureja, da s tem pridobiva na kvaliteti prebivanja, da bodo tudi mladi se odločali do tega, da bodo pokupili prazna stanovanja v občini Mirna. Nekaj jih je še, v večini pa so bila že odprodana. Imamo še nekaj prostih parcel v naši stanovanjski coni, in seveda želja naša je, da bi tudi to stanovanjsko cono čim prej odprodali novim graditeljem, vsem tistim, ki bi želeli živeti na Mirni in si ustvariti tudi tukaj svoj prostor, svoj življenjski prostor. Upam, da bomo teh nekaj parcel v doglednem času tudi še odprodali, kajti po dolgem času se je na Mirni zopet začelo graditi. Trenutno so že v gradnji, sta že v gradnji dva objekta, tretji je v pripravi, četrti se odprodaja, prodane so še dve parceli oziroma še tri parcele naprej. Ne vemo sicer, kdaj bodo investitorji začeli z gradnjami, ampak bodimo optimistični in vesel bom seveda takrat, ko bo ta naša nova stanovanjska cona popolnoma zasedena in ko bomo na ta način pridobili tudi nove prebivalce. Moram pa reči, da bomo začeli tudi z urejanjem ali pa z iskanjem oziroma z pridobivanjem najprej dokumentacije za nova stanovanjska področja, ki jih imamo opredeljene
urejena v našem prostorskem načrtu. Najprej seveda z izdelavo OPPN-ja za nova stanovanska območja in potem seveda počasi tudi z urejenjem potrebne infrastrukture, da bi se lahko tudi na bolj atraktivnih mestih, kjer bodo parcele tudi nekoliko večje, ljudje odločali za to, da se doselijo namerno in da skupaj seveda krojimo usodo občine Mirna vnaprej. Za mlade družine je pomembno tudi, ali je kaj prostora v vrtcu. Ja, vrtec, tudi naš vrtec se načrtuje za razširitev. Seveda trenutno je poven, potekajo aktivnosti za samo širitev vrtca. V naslednjem letu računamo, da bomo pridobili gradbeno dovoljenje in pa tudi že začeli z prvimi deli v letu 2019, pa računamo, da bi na jesen lahko ta vrtec tudi že odprli za vse naše malčke in jim na ta način izboljšali bivanje v prostorih vrtca. Mirna je bila vedno znana tudi po uspešnih gospodarskih družbah. Kako je zdaj? Kakšno je trenutno gospodarsko stanje v občini? Vesel sem, ker so vse gospodarske organizacije v občini Mirna pozitivne pri poslovanju, ker so dobre, tako Dana kot tudi Tomplast, Presad, Kolinska, ki je v lasti Atlantik grupe in pa seveda tudi manjša podjetja. Seveda imamo pri nas tudi del podjetja Bartok, ki v Preventovih prostorih skladišči gume. Seveda veliko občanov zanima, kaj se dogaja s temi gumami. Naj povem, da smo v intenzivnih pogovorih z vodstvom podjetja Bartok, da seveda v čim krajšem možnem času preselijo te gume na novo lokacijo. Skupaj iščemo novo vsebino za ta prostor in skupaj, ko bomo predstavljali vizijo ureditve Mirne, bomo predstavili tudi vizijo, kaj načrtujemo v tem prostoru. Seveda podjetje Bartok je tukaj zainteresirano tudi kot sovlagatelj v enem delu, v drugem delu pa išče seveda sodelovanje tudi za občino Mirna in mislim, da moramo tukaj seveda tudi prisluhniti tako občina kot tudi občani, da njihova želja je seveda predvsem varnost in pa seveda tudi, da se po možnosti čim prej odselijo iz tega mesta, kajti tudi promet, ki poteka mimo vrtca, je kritičen, ni primeren in seveda, ko bodo dobili v naslednjem letu ustreznejše prostore, bodo te gume tudi preselili na bolj varno lokacijo. Kaj pa poslovno-industrijska cona je zapolnjena? Poslovno-industrijska cona se intenzivno gradi. Veseli smo, ker smo pridobili nepovratna sredstva iz razpisa evropskih sredstev in seveda podjetje Kopo, ki gradi v poslovno-industrijski coni, je že skoraj pri zaključku svoje investicije. Dva investitorja pa sta pridobila že gradbeno dovoljenje in v letošnjem letu, mislim, da na jesen začenja z gradnjo drugi investitor in v začetku naslednjega leta še tretji investitor. Nekaj zemlje imamo še na razpolago, seveda jo bomo namenili tudi za naše potrebe, predvsem za nov gasilski dom, seveda pa moramo urediti še neke druge dokumentacije povezane z vodami, z vodno-gospodarsko študijo in seveda v tej odvisnosti bo potem tudi načrtovanje in širjenje poslovne cone v Mirni. Seveda pa preko poslovne cone poteka tudi trasa plinovoda in tudi tukaj spreminjamo dokumentacijo, tako da bomo to traso plinovoda nekoliko skrajšali in plinsko postajo postavili ob sam rob gozda Radovica.
del gospodarstva je tudi turizem. Tukaj je grad Speča, Lopotica, Lanšpreš, Debenec. Kakšni so načrti? Lanšpreš je seveda naša želja, da pridemo čim prej skupaj z Ministrstvom za pravosodje in da tukaj zgodbo, ki smo jo nekako že razvijali v preteklosti, nadaljujemo. Ta prostor, kjer je gospodaril Peter Pavel Glavar, je seveda zelo dragocen, ne samo za čebelarje, temveč tudi za vse ostale gospodarstvenike z področja kmetijstva. In prepričan sem, da bomo našli skupni jezik z Ministrstvom za pravosodje, da objekt ne bo naprej propadal in da bomo našli takšno vsebino, k kateri bomo lahko pristopili tako občina Mirna, kot tudi občina Trebnje, ki je zainteresirana, ki je na sami meji te parcele in pa tudi seveda kmetijska šola Grm, višja, visoka in se pravi vse tisto, kar je povezano s kmetijstvom, kajti lokacija je idealna. Kar se tiče koče na Debencu, ta trenutno dobro obratuje, koča je odprta ob vseh vikendih. Seveda naša želja pa je, da na Debencu postavimo še razgledni stolp. Tudi tukaj pripravljamo gradbeno dokumentacijo oziroma projekt za gradbeno dovoljenje in seveda, če bo vse po sreči, naj bi v prihodnem letu ali pa najkasneje v letu 2019 stolp tudi že stal na Debencu, razgledni stolp, s tem bi dodali seveda novo dimenzijo turizmu na Debencu, kajti vse, kar se naredi v prid turizma, pripelje tudi turiste. Kar se tiče pa seveda Mirenskega gradu, pa je ta v zasebni lasti, z lastnikoma se dogovarjamo tako, da lahko pride tudi do obiskov na gradu. Želja lastnikov je seveda, da ta grad odprodajo. Kako pa bo pri investitorju, ki ga bo kupil, pa je seveda druga zgodba, ampak naj povem, da seveda pogovori so dobri in da iščemo ustrezne rešitve, ki bodo pripeljale do tega, da bo grad dobil nove vsebine tudi v prihodnosti, kajti dr. Marko Marin je vložil vse svoje življenje v to, da ga je obnavljal in prav je, da mi nadaljujemo seveda s tem, da grad ne začne sedaj propadati, ampak da dobi tudi še vsebino. Seveda pa so potrebna še velika sredstva, da se ga obnovi, da pa do teh sredstev se lahko pride, pa morajo biti izdelani tudi projekti oziroma projektna dokumentacija. V turizmu gradite tudi na posebnem projektu, ampak več po oglasih. Spremljate županovo uro z županom občine Mirna Dušanom Skerbišom, pridružil pa se nam je tudi njegov gost. In gost je zunani sodelavec v projektu Mreža postajali za avtodome po Sloveniji, sicer pa tudi predsednik Društva turističnih novinarjev Slovenije, Drago Bulc. Lepo pozdravljeni. Hvala za povabilo, lepo pozdravljeni vašo oddajo, čeprav prihajam z Gorenjske, pogosto gledam, tako da sem lepo obveščen, kaj se dogaja v ožji domovini, kjer se je rodil tudi moj oče. Župan, zakaj ste povabili Draga Bulca, je precej očitno, pa morda najprej nekaj besed o samem projektu, za kakšno mrežo postajališč gre? Ja, pred leti, se pravi leta 2014, smo na Mirni iskali možnost razvoja turizma in seveda takrat smo se pogovarjali tudi o izgradnji postajališča za avtodome. Ker je težko promovirati samo eno postajališče, smo rekli, dajmo se povezati še z sosednjimi občinami. In iz tega povezovanja smo v letu 2014 prišli do ideje, da povežemo vse slovenske občine, ki želijo narediti ali pa že imajo postajališče za avtodome. In seveda v prvi fazi se nam je pridružilo 36 občin, pa 46, pa 56. Danes imamo že podpisanih 72 pogodb, še 6 jih je v podpisu, še 12 pa jih je v čakanju, tako da bo skoraj 90 lokalnih skupnosti v mreži postajali za avtodome,
kjer skupaj načrtujemo, se pravi v prvi vrsti izdelavo postelji za avtodome in v drugi fazi skupno nastopanje v velikem evropskem prostoru pri promociji oziroma pri promoviranju teh postelišč, da bomo na ta način pridobili turiste v Sloveniji oziroma avtodomarje. Drago Bulc, kot moj znanec, že dolgoletni, vem, da je o tem projektu se že pogovarjal, vem, da v projekt je pristopil z tem, kar želi, da bo ta projekt res uspel in seveda, kaj več vam bo pa itak sam povedal, kaj ti drago zna govoriti. Kaj vas je torej pritegnilo? Moram reči, da sem izredno vesel, da sem lahko takole pred medijem, ki sem ga obvladoval kar 40 let, da predstavim ta projekt, zakaj sem pravzaprav zraven. Pred 20 leti sem že to promocijo pripravil za takratnega ministra Janka Razgorška za turizem in malo gospodarstvo, potem so ga zamenjali, vlada se je zamenjala in ta projekt je šel v pozabo. Vendar sem vsakem pogledu na avtodom sem rekel, to je segment, ki v Sloveniji ni izkoriščen. Poleg tega je to zeleni segment turizma, kajti ni treba praktično nič betonirati, ampak postaviš to vse v naravno okolje in je v skladu s sedanjem sloganom slovenskega turizma Slovenija zelena, aktivna in seveda tudi zdrava. No in videl sem predvsem na podeželju, kako je ogromno nekih možnosti z majhnimi sredstvi narediti velik učinek. No in ker sva se z Dušanem, kot je že sam povedal, prej poznala, sem pristopil z veseljem k tem projektu, kajti videl sem, da tokrat moje ideje ne bodo naletele na gluha ušesa kot mnogokrat poprej in z veseljem hodiva kot nekakšna, kako bi rekel, lahko bi rekel, da kar malo učiva neke vere, tako sva uigrana od župana do župana in praktično nikoli nisva naletela na zaprta vrata. Se pravi, da Slovenija je dežela za avtodomarja. Jaz sem srečal pred tem 20 leti na največjem svetovnem sejmu karavaninga v Düsseldorfu urednika največje specializirane revije za to zvrst turizma in tam je rekel, iz Slovenije ste, sem rekel, ko sploh veste, smo komaj samostojni postali. Rekel, prejšnji teden sem bil pri vas in moram reči, da je to deželica od Boga dana za to zvrst turizma. Sem rekel, zakaj? Prav zaradi svoje raznolikosti, različne ponudbe. Prav pa tudi zaradi tega, ker imate dobre ceste. Mi stalno mislimo, da imamo slabe. No, ta je rekel, veste, se tisti, ko z avtoceste zapelje dol, z avtodomom ne rabi nobene hitrosti več. Bo že prišel v še tak zakoten kraj. Treba pa jim je omogočiti, da nekje, ko parkirajo, dobijo elektriko, lahko natočijo vodo, spustijo umazano, tako imenovano sivo vodo in seveda tudi fekalije. In takrat sem se poučil o tem, kako se stvari streže. Potem je Vigrad iz Celja začel delati celo opremo za postajališča, vendar kot rečeno se je potem se ustavilo. Zdaj pa je dobilo nov zagon in mislim, da bomo edinstvena dežela v Evropi, ki bo imela enotno, recimo, mrežo postajališč. Naš načrt je drugo leto 100 postajališč, v prihodnih letih pa potem postajališče vsaj vsako občino. Kajti marsikje ne bodo imeli še dolgo ne denarja, da bi zgradili hotel, morda tudi ni prave potrebe, ampak v vsaki občini na Slovenskem pa so neki tržni viški, ki bi jih lokalno prebivalstvo lahko poleg tega parkiranja prodalo prek avtodomarskega turizma, so samotne dobre gostilne in če naredi nekaj postelišč, ni treba graditi postel, ki so drage in seveda gostilna ima dodatne goste.
V okviru tega projekta boste torej poskrbeli tudi za infrastrukturo. Kaj konkretno? Namerni v bistvu že urejate? Ne? Namerni urejamo postajališče, seveda nujno potrebno je elektrifikacija, se pravi, da se lahko avtodomar priključi na elektriko. Nujno potrebno je seveda, da ima tudi možnost oddati fekalije, se pravi, to je poseben aparat, kamor se fekalije stresejo in se očistijo in gredo v zato zbirno, v zbirno posodo oziroma v zbiralnik ali pa lahko v čistilno napravo in pa seveda, da je možnost tudi od, za te sive ali tako imenovane odpadne vode, da v bistvu se sprazni avtodom in ko se napolni še z vodo, je avtodom opremljen. Seveda pa je zelo dobro in priporočljivo, da je na vsakem postajališču potem oglasna tabla, kaj lahko avtodomar na tem mestu doživi, kaj lahko v posamezni občini vidi, kam lahko gre na kosilo, kje je zdravstveni dom, kje je kakšen servis, če ima kakšne težave in pa predvsem to, kaj lahko doživlja v tem prostoru. Ali gre kolesarit, ali gre na ribolov. Avtodomari so dobri raziskovalci, so dobri potrošniki. Seveda, mi moramo biti prijazni in jih sprijeti v naše okolje in jim nuditi po poštenih cenah vse tisto, kar nudimo tudi ostalim turistom. In avtodomarstvo je seveda perspektiva. Drago je bil v Stuttgartu na sejmu, lahko morda tudi sam pove, kaj so mu tam predlagali tudi nemški proizvajalci. Povedali so na tem mednarodnem posvetovanju, da je zaradi pač turističnih zastojev v Egiptu, vsem tem mediteranskem delu, predvsem pa v Turčiji, Nemci pospešeno kupujejo avtodome, in da se tren zvišuje za 25% na leto in takoj zdaj treba čakati za večino avtodomov kar za eno leto. In da je problem, ker so avtodomi vedno večji in večji, na normalnih parkiriščih ne morejo parkirati, ne morejo v bistvu niti blizu mestnih jeder, da ne gradijo tudi tam, kjer imajo turistična mesta, predvsem pa tam, kjer imajo kakršnekoli privlačnosti, atrakcije turistične in pravijo upremiti jih dobro s sodobnimi napravami, kajti avtodomari bodo zagotovo prišli, ker vejo, da ste zelena, lepa dežela, ampak če ne bodo imeli pa kam zliti, bodo pa pogledali po noči pa v kakšen gost. In zato moramo mi biti pripravljeni tudi zaradi ekologije, namreč lahko odlijejo te svoje odpadke, ki so saj fekalije zelo agresivne, ker dodajajo tekočino, ravno na kakšno vodno zajetje. In tega se moramo mi dobro zavedati. To se pravi omogočiti, zaslužiti, predvsem biti tudi dobri gostitelji, in potem dober glas gre v deveto vas. Ne. Se pravi, da lahko potem pričakujemo predvsem nemške turiste oziroma kdo so ključni? Nemški jih je največ, ne. Potem drugi so italijanski, ker so blizu naših meja, imajo ogromno teh vozil. Poleg tega je pa še nekaj, da Italijani zelo radi potujejo skupaj, imajo klube, in potem pride po 30-40, pa če so letna srečenja, pa tudi več 100 takšnih vozil. Zato vsem priporočamo občinah, naj gradijo, postavljajo taka postajališča zraven kakšnih igrišč, recimo športnih parkov, kjer lahko enkrat, dvakrat na leto za take akcije pride več vozil, ki bo, in se seveda potem doda še razne provizorične polnilne postaje, elektriko in tako naprej, ampak da je prostor raven, ne? Da je že prej pripravljeno in seveda tam je pa zaslužek veliko večji, kajti oni čakajo, da jim bo kdo kaj ponudil. Ker smo že ravno na Dolenjskem, ki je tudi vinorodna dežela, izredno je v Franciji razvita ta zvrst turizma, ker so vinske kleti, ne? Ko podegustiraš malce več, ne,
ne smeš več cesti za volan in potem lahko prenočiš na dvorišču vinogradnika in imajo že kar 2200 takih postajališč, kjer lahko v bistvu na hišnem dvorišču ali sirarna ali lahko tudi imajo gosja jetra kot specialiteto, pa kalvados in tako naprej. Mi imamo pa tudi veliko stvari za ponuditi in ravno tem mehnim, ki ne morejo recimo v Ljubljano na tržnico, ker to preveč stane, sam transport, nimajo ljudi dovolj, te pa pridejo na tvoj prag, imajo velike avtomobile, so navdušeni in Dušan lahko pove na enem primeru, kako je to res. Ja, navdušenje je seveda vedno, kadar pride večje število avtodomarjev. Mi smo imeli eno tako srečanje pri nas avtodomarjev in moram reči, da so zelo veliko pokupili tudi v Zlinski kleti. Bili so navdušeni, celo vinar je moral še natočiti in jim pripeljati na lokacijo, kjer smo mi prebivali. Tako da... Vsekakor avtodomarstvo je ena od zvrsti prihodnega turizma, ki ga v Sloveniji seveda skupaj lahko lažje razvijemo in naredimo bolj zanimivega za vse popotnike z avtodomi. In oba sva vesela, da ta ideja se širi, da recimo je vedno več tistih, ki so tik pred tem, da bodo odprli in veliko tistih, ki bodo to storili prihodnje leto. Recimo, bila sva na otvoritvi enega z visokimi standardi v Bukovniškem jezeru v Prekmurju in tam... Občina Dobrovnik. Občina Dobrovnik in tam so postavili poleg vseh teh nujnih stvari še sanitarije, ker imaš vse v avto, ampak če ni treba čistiti toliko bolje, zraven še polnilnico za električne avtomobile, kajti nekateri, ki pridejo z velikimi avtomobili, imajo vsaj skuterje, pa zdaj električna kolesa, nekateri pa imajo tudi majhne električne avtomobile in zato je treba v bistvu, kdor računa na to zvrst turizma, misliti tudi že vnaprej. Mreža postajališč čez 5 let, kakšni so torej cilji? Lahko rečem, da sem vesel, da so se skoraj vse mestne občine Slovenije vključile v sam projekt, poleg vseh turistično zanimivih občin in da se še vključujejo in da bo ta projekt vsekakor, tako kot je Drago rekel, najprej 100 postajališč in potem vsaka občina vsaj eno postajališče za avtodome, kjer bomo seveda te avtodomere tudi sprejemali kot zelo dobrodošle goste. Vesel pa sem seveda vsega sodelovanja v samem projektu, kajti naša mreža sodeluje z Adrio Mobil, izredno kvalitetno. Adria nam je ponudila vse svoja mesta, kjer razstavlja po Evropi, se pravi od Düsseldorfa, kjer v Nemčiji, kjer razstavljajo svoja vozila in svoje prikolice do drugih Parma v Italiji je veliko. Na vseh teh sejmih bomo lahko delili naše prospekte. Veseli smo sodelovanja tudi z ministrstvom za gospodarstvo, Eva Strauss-Podlogar in pa tudi minister Počivalšek. Zelo podpirata cel projekt, tudi predsednika vlade sem seznanil z samim projektom in ga podpira. Projektov seveda govorijo tudi druge. Najbolj pa me veseli seveda sodelovanja z slovenskimi kampi preko turistično-gostinske zbornice, pri gospodarski zbornici Slovenije, kajti skupaj bomo letošnjo leto pristopili k izdelavi skupnega kataloga postajališč in kempov ter tudi glempingov in tako tudi skupaj nastopali na evropskih sejmih v Düsseldorfu. Letošnjo leto bomo tudi že skupaj sodelovali na enem od mest, ki nam jih nudi Slovenska turistična organizacija, ki tudi zelo podpira
naš projekt in tam bo naša koordinatorka Petra Krnc in pa še seveda drugi, ki delajo na tem projektu, delili naše prospekte. Seveda pa ob tem ne smem pozabiti tudi sodelovanja z Avtomoto zvezo Slovenije, z Razvojnim centrom Novo mesto in seveda z vsemi tistimi, ki projekt podpirajo in ga seveda na ta način tudi želijo dvigniti na višji nivo. Sploh pa sem vesel, da se je k projektu priključil tudi ali pridružil tudi Drago Bulc, ki je dal novega vetra k samemu projektu. Župani, seveda, ko prideva na obisk, verjamejo, ko dva govoriva v isti smeri, veliko bolj verjamejo, da je ta projekt dober, da bo ta projekt dal rezultate. Seveda, ne takoj čez noč, ko naredimo postajališče, ne smemo pričakovati, da bo jutri polno. Bo pa čez čas, če bomo seveda se skupaj promovirali. In seveda, Drago, upam, da bova tako uspešno sodelovala tudi še naprej. Tako da vidim v projektu prihodnost. Samo na kratko še, kako ocenjujete občino Mirna oziroma Mirnsko dolino kot turistično destinacijo primerno za avtodomarja? No, moram reči, da sem izredno vesel, da je Dušan postal inicijator, da je Mirna samostojna občina in da v vsakem obisku doživim nekaj novega. Vesel sem zato, ker se mi oče tam rodil, ne, in se rad vračam. In rad pa bi v bistvu, da bi ta zagon šel naprej se še vsaj 4 leta, drugo leto bo do volitve, in da bi v bistvu Dušan lahko uresničil še eno idejo, ki jo ima v rezervi, to se pravi, da bi celo Mirensko dolino turistično povezal in to je zdaj ob Sevnici, ki se prebuja, tudi Spanja in celo Posavje in Zasavje bil nek tak zgodovinski turistični premik v teh krajih. Gospod Drago Bulc, hvala vam za obisk v studiju in veliko uspeha pri projektu še naprej. Hvala tudi vam, da sem bil lahko vaš gost. Toliko v turističnih priložnostih, nadaljujemo po oglasih s drugimi temami. Smo v zadnjem delu županove ure, v katerem smo pod drobnogled vzeli občino Mirna. Občina Mirna praznuje prvi občinski praznik 1. julija. Zakaj ravno ta dan? Ja, zaradi tega, ker na ta dan je bila imenovana z sklepom v državnem zboru občina Mirna kot samostojna občina. Zato tudi ta dan kot dan praznika občine Mirna. In vesel sem, da nam je uspelo takrat v državnem zboru, kajti mi smo res zadnja občina, ki je bila ustanovljena v državnem zboru, kajti občina za nami, občina Ankaran, je bila ustanovljena po sklepu Ustavnega sodišča. Imate tudi svoj grb, himno? Ja, imamo. Himno smo imeli že v času ustanavljanja še občine Mirna. Svoj grb pa smo dobili lansko leto, aprila meseca, ko smo ga tudi predstavili na praznovanju tisočletnice reke Mirne. Grb izhaja iz heraldike, iz gospodov mirenskih nojdekov, ki so vladali na Mirne od 12. do 15. stoletja. V svojem grbu so imeli 3 školjke po diagonali. Te školjke predstavljajo plodnost, blaginjo in srečo. In ker imamo mi še ta grb drugače v drugačni kompoziciji, se pravi ne v diagonali, kajti v diagonali je to družinski grb, drugače pa ga imajo lahko lokalne skupnosti ali drugi organi. Školjke, kot sem rekel, predstavljajo plodnost, blaginjo in srečo, grb na modri podlagi, kot modra, kot voda, kot vir vode, kot neskončni vir vode, pa nam predstavlja možnost neskončnih razvojev in seveda to je tudi nek temelj, da imamo grb v skladu z heraldiko. Kako boste obeležili svoj prvi občinski praznik? Svoj prvi občinski praznik bomo obeležili z svečano akademijo. Seveda pa je veliko število prireditev, ki so že potekala in bodo še potekala v naslednjih dneh. Seveda jih bomo objavili tudi
na vašem kanalu še v nadaljevanju, potem tiste prireditve, ki sledijo še do konca praznovanja občinskega praznika. Jih je pa kar nekaj in seveda so tudi objavljeni in občani upam, da vedo za njih, kajti na vsa gospodinstva smo poslali tudi vabila na naše dogodke. Preden zaključiva oddajo, naj očaka še bitka s časom, v kateri so v spredju nekoliko drugačna vprašanja. Kako raje preživite dopust, v avtodomu ali v hotelu? Doma. Kaj vam je ljubše, starodobnik ali električno vozilo? Starodobnik. Vaša najljubša razvada je? Ne vem. Verjamete v dedka Mraza? Verjamem. Kako to? Zato, ker verjamem. Kateri tu jezik bi želeli znati, pa ga ne znate? Angleščino. Na katero svojo župansko odločitev ste najbolj ponosni? Na vse. Župan, s tem sva prišla do konca oddaje. Hvala vam za obisk v studiju in vse lepo ob občinskem prazniku. Hvala lepa in seveda iskrene čestitke občankam in občanom občine Mirna ob našem občinskem prazniku. Drage gledalke, dragi gledalci, to je bil župan občine Mirna, Dušan Skerbiš. Hvala za pozornost in lahko noč.